Jaz sem včeraj in danes na to govoril z gospodom Markom Volčem, našim priznanim finančnim in ekonomskim strokovnjakom, ki je tudi mednarodno uveljavljen, in ga vprašal, ali bi bil pripravljen razmišljati o možnosti, da bi postal kandidat za mandatarja za sestavo slovenske vlade. Gospod Volč mi je povedal, da bi na to bil pripravljen, ampak seveda, če bi se najprej izoblikoval širok konsen, široka podpora med parlamentarnimi strankami za tako zamisel. Jaz sem na to danes sklical nov krog pogovorov, svetoval sem se z predstavniki vseh parlamentarnih strank in jim povedal, da možnost, da se pojavi tak kandidat za mandatarja obstaja, seveda pod pogojem, da bi stranke povedale, da si to želijo, da bi imeli dovolj široko podlago, dovolj širok politični konsens za tak proces. To sem jim povedal danes, stranke bodo o tem razmislile in potem bomo videli, kako naprej.